Navodila za urejanje dostopa do člana. Izberite meni Uporabniki. Poiščite uporabnika, ki mu želite dodeliti ali oduzeti dostop. Pri izbranem uporabniku kliknite gumb Več. Nato izberite gumb Uredi. V meniju lahko uporabniku dodajate in odvzemate člane, do katerih ima dostop. V levem oknu je seznam vseh članov, v desnem oknu pa so vidni člani, do katerih ima uporabnik dostop. Za uporabo puščic premikate člane iz levega in desnega okna in tako dodajate in odvzemate dostop. Ko uredite dostop, kliknite gumb Preveri vpisane podatke. Podatke shranite s klikom na gumb Shrani.